Samomotivacija, vrednote. Če ponovimo znanje, ki smo ga pridobili v prejšnjem modulu, znanje o delcovi piramidi, si lahko v bistvu pogledamo, kako je delcova piramida ponovno sestavljena. Prvi, najnižji nivo je nivo okolja, okolice in okoliščin. Na tem nivoju se nahajajo priložnosti in ovire. Drugi nivo je nivo vedenja. Tu se nahaja naša dejavnost, naše odzivanje. Tretji nivo je nivo sposobnosti. Tu so stanja in strategije. Potem pa imamo 3 višje nivoje. Prvi višji nivo je nivo vrednot in prepričanj. Tu se nahaja naša motivacija. Nad vrednotami in prepričanji je nivo identitete, kdo sem jaz in kaj je moje poslanstvo. Na najvišjem nivoju je naše širše poslanstvo, misija ali vizija. Tukaj govorimo o povezanosti, pripadnosti, za koga počnemo vse, kar počnemo. V tem videu se ukvarjamo z našimi vrednotami, ker se tu skriva naša motivacija. Kot vidimo, vrednote direktno podpirajo našo identiteto, kdo sem jaz. Zato je življenje v skladu z vrednotami izjemnega pomena. Kaj sploh so vrednote? Vrednote so tisto, kar nam je pomembno, kaj želimo in v kaj verjamemo. To so načela, ki usmerjajo našo presojo v različnih situacijah in izražajo naš odnos do tistega, kar ima za nas večji pomen, večjo ceno, večjo veljavnost v primerjavi s čim drugim. Vrednote so lahko zelo različne. Nekaterim je denimo najbolj pomemben uspeh v karieri, drugim pa srečna družina. Vrednote so gonila v življenju. Zaradi vrednot počnemo vse, kar počnemo. Nanašajo se na različna področja. Moje vrednote, jaz, ti oziroma odnosi in pa stvari oziroma načela. Če živimo življenje v skladu z našimi vrednotami, to pozitivno vpliva na našo samopodobo, kar pomeni, da imamo sami o sebi boljše mnenje. Če pa so naše vrednote prizadete, je naša samopodoba slabša in imamo tudi slabše mnenje o sebi. Zato je izjemnega pomena, da res živimo življenje v skladu s tistim, kar nam je najbolj pomembno. Vrednote sami po sebi se ne spreminjajo. So sorazmerno trajne. Seveda z leti lahko pridobimo kakšno novo vrednoto, recimo vrednoto zdravja pridobimo šele takrat, ko zbolimo. Ampak samo po sebi pa se vrednote nikoli ne spreminjajo. Spreminja se izključno vrstni red oziroma rečemo hierarhija vrednot. Enkrat je ena vrednota bolj pomembna, drugič spet druga. V gradivu imate test za ugotavljanje hierarhije vrednot. Najprej boste našteli 10 vrednot, ki so vam pomembne v življenju, pri delu, in potem izmed teh 10 vrednot izberete 5 vrednot, ki so trenutno najbolj pomembne. Tabela prikazuje, kako vrednote razdelimo. V enakem vrstnem redu jih napišemo v prvi stolpec in v prvo vrstico in jih potem primerjamo med seboj navpično navzdol. V tem primeru imamo izbrane vrednote družina, varnost, zdravje, uspeh in svoboda. In enako so razdeljene tako v prvi vrstici kot v prvem stolpcu. Primerjava potem poteka na naslednji način. Ali je vrednota A bolj pomembna od vrednote na drugem mestu? Ali je vrednota A bolj pomembna od vrednote na tretjem mestu in tako dalje. Vprašamo se, ali nam je vrednota A bolj pomembna od vrednote B. Konkretno, ali je družina bolj pomembna od varnosti? Ta vprašanja so težka. Ne obremenjujte se preveč s tem. Poskušajte odgovoriti čim hitreje, čim bolj enostavno. Na koncu boste sešteli navpično navzdol število dajev. Tista vrednota, ki ima trenutno največ dajev, je ta trenutek na prvem mestu. Je pa to trenutno vaših 5 najbolj pomembnih vrednot. Ko se želimo motivirati, poleg klasičnih vrednot, zakaj počnem vse, kar počnem, nam zelo koristijo aktivne vrednote. Kako pa ugotovimo, kaj so naše aktivne vrednote? Najprej zapišemo 3 dosežke, na katere smo ponosni, na katere smo izjemno ponosni, na katere ste tako ponosni, da vsakič, ko se na nje spomnite, se malo nasmehnete. Ko ste zapisali te 3 dosežke, analizirajte svoje aktivne vrednote. Vprašajte se, zakaj sem ponosen oziroma ponosna na ta dosežek? Kaj je tisto? Ali sem se dokazala sama sebi? Ali sem se dokazala nekomu drugemu? Ali je bila tista moja vztrajnost ključnega pomena? Ko ste ugotovili, katere so vaše aktivne vrednote, jih boste lahko uporabili za motivacijo. Ko se boste soočali z neko nalogo,
za katero ne boste motivirani, se vprašajte, kako lahko to nalogo prilagodim tako, da bo ustrezala mojim aktivnim vrednotam. Če je moja aktivna vrednota tekmovanje sama seboj, kako lahko to nalogo, ki mi je trenutno dolgočas in za katero nisem motivirana, kako lahko to nalogo naredim tako zakomplicirano, da bom začela tekmovati sama seboj.